Danes še najbolj nevarno, danes zombiji pridejo, ali kako pravijo. But I'm still cute. Ok. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu. Stop! Moramo povedati, da preko začnemo z vlogom, da giveaway oziroma nagradna igra za naš novi hoodie še vedno poteka. Idite si pogledati za več informacij prejšnji video. To je to. Ajde, začnimo. Upošati se spreminjamo. Le, kamalijam gor na patje. Na toj strani. Ne, tak. Nari. Eljankuj navarni. A ti tudi, zdaj še pa... Evo, to so tudi nalepke, ki smo jih dobili na AliExpressu. Ja, že 3 leta nazaj. Zdaj bomo še pa nalepli mamici, ker še mamica edina brez takle neki naličeka, da bomo vsi komplet. Točno takle, zdaj mora mi malo počakaj. Lovo, sem pritisni meni roko. Potem me je kožu zapetil. Ja, sem zdaj petal face, pa pol težko gre dol tudi. O, nekdo še joka tam. Kaj še bi njemu dali malo tako pikica? Ja, tole neka malega. Tole neka malega, tako. Še pa ta drugi najši mali fant dobi eno značko za Halloweena. Takle, tule na čelo ti jo bom dal. Evo še, ti imaš neki šiv gor na glavi. Super, tja. Evo, da smo vsi zorganizirani. Vsi za Halloweena. Ja, zdaj bi še mogli biti Adam's family, samo ne. Zdaj smo mi Kiki family, ne. To je bolj strašno. Za vse tiste, ko sprašujete, moram vam povedati, Kiki Family hoodie so sedaj na voljo tudi za otroke v XS velikosti. To pomeni, da lahko imajo otroci tudi okoli 10 let stari. Ni panike, vi samo naročite hoodie, ker so cozy the best. Oh yeah! Halloween je že mimo, šlu je vse, adio, duheci so šli pa, oziroma ne danes še, da je bolj nevarno, danes zombiji pridejo, ali kako pravijo. Ok. Danes zombiji prija, evo tu je krsta pripravljena, ker danes je dan mrtvih, ne? Ker danes bomo kristjani. Danes je dan mrtvih in moji zombiji prišli. Spooky, Halloween. Oziroma, Halloween je že tako nimo. Ampak Sanja pa rabi frizerja, ne? Danes se bom spet jaz igral frizerja. Ker je do zdaj bo toliko krat uspešno. Ja, nimaš izbire, veli tako mislim. Kak je ta fajn, ko nima izbire, ne? Na sprehodi, ki smo malo v totem cajti, pa še malo lufta se prefiltrirati v naravi. Ljamček se vozi, jej. Bravo. In kak se ti vozi zdaj? Na dan mrtvih? Ko neki mrtvec, jel? Lega, šrajfen imaš na faci, ko mrtvec. To dejansko ne, gre dole, jaz sem si mogel včeraj tak ščohat, da smo celo rdeče lice, zato pa boljši, da lijamo nismo, ker joko. Sanja si je pa tudi pustila dol, ker je že jokala, kak si je probala, malo dol ščohat. Šit, ne, težko gre dol. 20krat se moramo soširati, pa bo. Tako je ti kauža za ono stopi. Zdaj smo prišli v pravi gost. Halloween gost, jel Liam? Scary, danes je dan mrtvih. Le kak je tak. Ful lepo, vse v oranžnem stili, edino Sanja je tule neke vijolično roza. Eni pecikl oziroma ženijski rož, še, gostopi. Tak, pogajaj se, sem ne ugrabil. Ajde, daj. To, tak se dela, še, lejte to ti fokus, poglejte ta fokus. Sfokusiran na cesto. Tak je prav, vsi, ki vozite, morate biti fokusirani na cesto. Tudi če je samo z skirojem, ne? Ja. Dobrodošli pri Kristjanu, halloweenskemu frizerju, ki nima licence, da je frizer. To se prav spooky čuje. Jaz še vedno nisem naučil barvat. Uče se ga boš. To ne, znam jaz brat navodil. Kaj je to? To smo zadnjič pozabili noter dati, zato ni pobarvalo lasje. Nimamo glavnika, nimaš nič. Veš, kaj je tal? Samo da. To je domači frizeri, so tam boljši. Poti pa za računa 300 euro. Vse? Mami. Jaz plačujem dosti več, da žuje, ste boji. Mami. Mami. Zdaj, veš mi buho. Buho. Buh je pobarval, bo je blond. Mogoče.
bi ti delaš? Jaz not zahakam, zdaj, not zahakam, pa sem stisnen, kukaj, not na filan, ko... Ko one, kaj se že, ko kropče filan. Pomešal pa to po glavi. Bilo kam se vsedeš, pazi, da se ne vsedeš nikamor. Da ne boš kaj po... Po flackala, pa po belila, da bo... Jaz bi lahko bil frizer, ne? Wow, enkrat v treh poskusah je rata. Ja, so res. Samo lete, vse naraste v nulo, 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 v nulo. Te pobarval. Zdaj pa računam, 150 evrov, prosim. Ok. Joj, sanj. Takle pa je, ko se oba dva zbudita, tečna. Toti oka, pa oni oka in ja. Tak imamo mi vsaki dan. Evo, toti pa toti oka zdaj. Ja, vse dobiš. Boš dobro zajest. Ja, tak našo Kiki Family življe zgleda bolj proti večeru, ko sta oba dva zaspana pa tečna. Takle, danes je dan dva, ne? In kaj smo Liamčku nabavili? Že vedno ima krastavo faco, nekaj to ne gre dole. Lejte, kaj smo Liamčku kupili. Oh my god, danes ta Ačik pa mami bila v trgovinici, pa sta si spet nekaj nabavila, kaj pa tam, super draj. Ja, točno tak se dela, tak, pokaži gledalcem, kak. Prva klobasa Liamo odrezana, like za toti video, Klobaso si odrezal, bravo, zdaj še pa jajčko. In zdaj pa ti samo odreži, odreži še jajčko, hitro odreži jajčko. Odreži jajčko, tu je jajčka, nožekom, pa odreži. Kako odrežeš jajčko? Hitro pokaži. Jajčko smo odrezala. Tak zelo zanimiva igrača. Sir, ajde, hitro odreži sir. Tak ne možeš odrezati, ne? Sirčeka, odreži, odreži. Tak, tu na pol, kar čok, močno, bolj močno. Sirčeka je odrezal, bravo, petka, ajde, petka. Pravi fantek, zdaj še pa klobase še da reži nama, pa bomo imeli pravo pojedino, jel? Le, Liam, hamburgera, lahko naredimo. Tak ne malo odvažemo, toast dol, pa dama prvo to gor dama, pa da še eno klobasico, ne, da še to gor. Tu daj, na stran. Tak, bravo, pa daš eno klobasico gor, ne? Pa sir ne pozabiti, bravo, sirčeka. A še eno klobaso boš dal gor? Te bomo pa tako menjala. Te bomo menjala, takle. Pa boš dal še eno, a jajco boš dal gor, te pa daj še jajčko gor. A ne, boš dal sirčeka? Tak, te bomo dala sirčeka, ne? To je solato. Pa dama, sir, še en sir, od totih dveh sirčekov bomo še mogla dati gor? Ne, toto. A ne, boš dal, kam bomo, de? O, jajčko na burgera. Poma dala še na vrhi. Poglejte, kak je slastni burger. To bi pa vsak pojel. Zelo dobro, je. Zdaj še pa Liam, ti? Še ti malo. Pa po mami, da je nekaj lepo naredila. Malo se na majoničo. Zelo dobro. Ful zanimiva igrača, tako malo, da bo Liamček pomagal vse do deskice, tule mami rezati, vse vete, kak je to, ko otroci silijo zrano pri kuhi, pa bi radi sejkali, pa Liam sploh, ko si potegne stolčega tja, ki k mamici, pa neke nožike, pa jaz, te je pa tudi fajn igračka, glih za njega, ker bo on lepo, bo bo mami dala toto deskico, pa bo on rezal svoje fake stvari, oziroma fake hrano. Zanimivo, ne, za takega malega otroka. Skok na tretji dan, evo, zdaj vam pa moram nekaj pokazati. Mi jaz si zdaj preurejama umaro, ker lani, ko smo naredili samo za silo tri police, pa pa nikamor se ni premeknalo. V bistvu, kaj bomo zdaj namontirali? Namontirali bomo še po celje umaro še dodatno polic, tak da cote vun nosim, ne, lejte, katastrofa je tudi notri v umari. Tak da brez veze, da sploh se sučem, ker zdaj mečemo vse stvari vun, da bomo mi lepo zmontirali ogromno polic še tudi notri v umaro, pa da bo se je reklo, da je to umara, ne pa nekaj kuj navešeno, veste kaj mislim, tako ko je do zdaj bilo. V glavnem, lejte, kaj snajdo jaz notri v omari, oh my god. To je moja prva Armani majca, ko sem si jo kupil z dolgimi rokavami in takrat, ko sem si jo kupil, sem jaz nosil številko S pred 3 letami. Zdaj pa, ko sem dobil otroke, pa malo sem se pojačal, pa malo zredil in mi je to ta L številka prav, ne gledati zdaj, kak je zmučkana, ampak dejansko. Mi je prav.
XL mi je prav. Malo sem se poredil in to je to. Jej, vsaki den in hladilnik je tvoj najboljši prijatelj, sploh v korona cajti in ja, popa si takle. XL stvari, XL majce, se ti prav? Katastrofa. Gremo za mi toto umoro zrihtati dalje, ker je katastrofa. To je bilo zaenkrat to, to tega vloga, upam, da ste uživali. Dodajte me na Instagramu, followajte me na Instagramu, ker tam vas bom obveščal o dodatnih informacijah oziroma dodatnih popustih, ki bojo na naši spletni strani. Kiki Family vas ima rad. Ćao! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give.